jaz sem se med pripravljanjem sem se precej naučil, recimo v tem, da ima iška veliko, veliko zelenja, da so za njo značilne ovce in konji, ki ima v bistvu na kopitih kot škorne in znake, pa da je otok zraven, ima zelo znani so klifi iz Irske. Vsako leto jih obišče več kot milijon obiskovalcev. Vsak je imel svoje delo, delali smo plakate, powerpointe, pa igro smo si naredili. Naučili smo se pa v Romuniji, kakšne so njihove značilnosti, koliko ima prebivalstva, pa take stvari. Evropska unija, ki povezuje države, pa ima tako svoje prednosti kot slabosti. Je pač pozitivno, da velike države pomagajo manjšim, pa to, pač, da lahko posojajo denar. Pa negativno je pa to, da države pač hočejo oropati, ne, da ne pustijo nič za druge tudi. Kdaj, kakšne večje pač pomembnejše. Plusi so, da je veliko lepih držav, pa lepa pokrajina je. Ja, da imam tudi prijatelje izven Slovenije. Minus pa, da so v kakšnih državah zelo drage stvari. Recimo minusi bi rekel, da večje države, a ne, za manjše države ne devajo jim dare, recimo, ampak pobirajo zase, pa bolj lahko kažejo svojo tradicijo, pa značilnosti. Vse to je Evropa.